Plašni medved. Mali Bine je bil najpogumnejši med zajčki. Zelo rad je raziskoval, niti malo pa mu ni bilo všeč, kadar je bilo treba iti v posteljo. Le zakaj se ne smem iti ven igrat, je zastokal. Veš, je rekla mama, v temnem tem gozdu prebiva robatež, res strašno je bitje, veliki kosmatež. Dolge ima kremplje in strašno zobovje, kot grom zadoni vse, kadar zarjove. Je zazijal Bine in skočil v posteljo, v kateri je ostal dokler njegova mamica ni zaspala. Potem se je splazil iz postelje, pograbil še posebej koničast korenček in se namenil iskat velikega kosmateža. Gozd se je v soju mesečine zdel zloben in preteč. Mogoče bi velikega kosmateža raje poiskal kdaj drugič, je sam pri sebi šepnil mali Bine. Potem je opazil senco, ki je bila na las podobna sovi. Mali Bine je kot strela hitro švigal sem ter tja, izmikal se je in vijugal in plezal in skakal. In še ravno pravi čas smuknil pod velik košat grm. A to ni bil grm. Bil je medved. Joj, prejoj, je zacvilil medved, prestrašil si me. Oprosti, je dejal mali Bine. Iščem velikega kosmateža. V temnem tem gozdu prebiva robatež, res strašno je bitje, veliki kosmatež. Zveni prav grozno, je izdavil medved, ker si ni želel ostati sam, če je bila v bližini pošast. Grem lahko s tabo? Lahko, je prikimal zajček. Jaz sem mali Bine. Kako je pa ime tebi? Ne vem, je odvrnil medved. Kako pa ti pravijo prijatelji? Je vprašal mali Bine. Nimam nobenega pravega prijatelja, je povedal medved. Je dejal mali Bine,
No, jaz bom tvoj prijatelj in če ti je všeč, ti lahko rečem veliki Bine. Veliki Bine je bil navdušen, da je dobil prijatelja. Kaj pa prijatelji počnejo? Je vprašal. Vse sorte, je skomignil mali Bine. In tako sta počela vse sorte, dokler ni začelo velikemu Binetu kruliti po želodcu. Mali Bine, je dejal, si prijatelji delijo korenčke? Si, je odvrnil mali Bine, vendar ne tega korenčka. Tega bom zapičil velikemu kosmatežu naravnost v nos. Ojoj, je pogoltnil slino veliki Bine. Le kako si lahko tako pogumen, če si pa tako majhen? To je zato, je zašepetal mali Bine, ker sem znotraj velik. Potlej sem jaz znotraj zares drobcen, je zavzdihnil veliki Bine. Prepričan sem, da se nekje v tebi skriva velik medved, je dejal mali Bine in pokukal velikemu medvedu v uho. Samo spustiti ga moraš na plan. Potem je tudi malemu Binetu zakrulilo po želodčku. Iskat nama grem kaj za podzob, se je nasmehnil veliki Bine in se odmajal proč. Nedolgo zatem je mali Bine za hrbtom zaslišal šum. To je bilo pa hitro, se je zahihital, a ni bil njegov prijatelj, bila je lisica. Lisica se je pognala proti malemu Binetu in ga je ravno hotela zgrabsti, ko... Grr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 r
velik kosmatež z dolgimi kremplji in strašnim zobovjem, kar tla so se stresla, ko je zarjovel. Lisica se je tako prestrašila, da jo je ucvrla med drevesa. On je veliki kosmatež, je zacvilil mali Bine in s tresočo taco vanj uperil koničasti korenček. Nato je veliki kosmatež prenehal rjoveti, se zaskrbljeno nasmehnil in dejal: Si v redu, mali Bine? Veliki Bine, to si ti, je presenečeno vzkliknil mali Bine. Ti si veliki kosmatež. Jaz že ne morem biti,
je odvrnil veliki bine. Jaz sem samo plašni medved. Oglasil se je veliki medved v tebi, je zažarel mali bine in spustil si ga na plan. Ojoj, je dahnil veliki bine, mar to pomeni? Da mi boš v nos vtaknil korenček? Mali bine je pogledal zaskrbljenega prijatelja in se zahihital. Nato je planil v smeh. Kmalu se je smejal tudi veliki bine. Ko sta se odsmejala, sta si za večerjo privoščila koničasti korenček. Kaj bova pa zdaj, veliki bine, je zazehal mali bine. Mislim, da je čas, da se vrneš domov, je dejal veliki bine. Sva lahko jutri še naprej prijatelja? Seveda, je dejal veliki bine, prijatelja sva lahko za vedno. Veliki bine se je nasmehnil. Potem sta prijatelja krenila domov in se na poti do domače postelje pomenkovala vse sorte. Dragi otroci, tudi največji in najbolj pogumni imajo lahko v sebi malo strahu in to je čisto v redu. Pomembno je, da si zaupamo in poslušamo svoje srce. Vedno se spomnimo, da stvari postanejo manjše, ko jih delimo s svojimi prijatelji.